Bratje in sestre, 14 dni nazaj so časopisi objavili, da je v našem inštitutu Jožef Štefan prišlo do zelo pomembnega odkritja. Odkrili so tako imenovane Hingisove valove. Učeno, zelo preprosto povedano. Odkrili so tisto, kar že dolgo iščejo, božanski delec. Ali še drugače povedano, to, kar so v osrčju švicarskih Alp Cernu poskušali z pospeševalnikom odkriti, ko so razbili najmanjši znani delec. V inštitutu Jožef Štefan jim je to uspelo, vsaj skoraj 90%. Kakšna zanimivost. Kaj vse človek zmore? Kaj vse človek opazi? In ko opazuje te zanimive procese, kako se lahko čudi, kaj vse pravzaprav je Bog v to zemljo, v ta svet položil. Že v naravo, kako čudoviti, čudoviti, res tudi lepi procesi se dogajajo, čeprav so nam neznani, ker jih ne moremo opaziti svojimi